Pozim. Super, lepo zgleda. Se nam oni pol pomagati, da dol gremo, ne? Ja, upam. Bomo pa kruhe delali. En film sem gledal, ameriški film je bilo. Pozim so se mularija smučala, ne? In je zamudila ta zadnjo tole žičenco, ne? In so ostali gor, na en taki razdalji. Vse so vštekali, vse so in so ostali gor čez noč, ne? In potem da tragedija se dogaja. Na žičenci padajo dol, lomijo si noge in tako naprej in tako naprej. Obupno. Ja, tjela pa, če na hrim dol skočiti, no? Ne, hočem sam povedati, pač to je to, ker so šli zadnjo žičenco, so jih pozabili, ne? Ja. Veste, ne? Tega možeš zmeriti. Zdaj sem poslušala, da je bilo tam. Ukrog je že gorel, se je na ta konc prišli, je že tam gorel, tako da so bili ukroge noter. In niso imeli kamer, ker gen druga skoda, ki je na pečina bila dol, pa v morje, ti stare, da so dol skočili. So dol poskakali, otrok pa oče se umrla, žena pa prežvela. Ja, sam, veste, po zimi je saj sneg, ne? Sicer leden sneg je isti, kak kamen, ne? A veste to? Ja, sam drvače pa zgorel. Isto. Super se vidijo. To vse časih Lemurje, veste? Dolomiti so Lemurje, ne? Super se vidijo. To so same plezalne smeri. Da bom pa tam, ja. Ja, ja. To sem dol gledal že. Griš. Ja, ja. Kaj da bi bil s pepelom potrešeni? Upede, no, tiste tri čime bomo tudi videli. Ja, nazaj grede, ta zadnja postaja. Pol, ko se vračamo, ko se vračamo, ja. Drž se izpel, sem rekel. Super, sprav je, ne? Sad te moram iti na štir pokonku moje. Po moje smo zdaj final, vedaj. Ja, takor. Medve malo pogledali, ne? Pa moram pa ungo možakare počakati, ne? Restauracije medve ošli pol dol, malo pogledali. Jaz znam, pes, samo moram možakare počakati. Niti ne vem, kdaj moramo biti dol. Kdaj je rekel, da moramo biti dol pri avtobusu? Pol štirih, ne? Pol štirih? Pa to je samo še ena ura? Ja. Se bo poznej. Če je pol ure dela, samo tole delo, no? Ja. A veš, on ima kampiran na tok in tok, bo pa pol kje drugi skrajšil. Ne, sem mislim, da nimamo nič več potem, kje tkom kakom. Ja, ja. Ona je bila pa čisto kurjena obrava. Na veliko bi pa res rada, se sem že gledala na internetu, kdaj pelejo tiste gondole. A vse to skozi vozijo? Ja, med tednom ne. Med tednom, kje pa smučajo, tle dol, ali kje? Gor višji. Višji še? Ja, ja. Tle, veste, tle sam dostop, ne? Sad tle med smrekam se nor smučil, ne? Gor višji je tiste, mislim, da je tam dol pripravljen. Ja, sigurno. Glejte, zdaj smo bliz bajte, ne? Ja, ja. Zdaj bomo iztopili, ne? Mi smo na platoju, se pravi, platoju v bistvu zasmučata, ne? Pa dol, po uni smeri verjetno. Ja.
моля, това е тут Ростов. Se è giusto perché in piemontese anche vuol dire la, la roba. Questa è Puppia. È di là però, è quello lì isolato. Години ми се ябваше коло перла, също не зато перла. Ешен коло. Колко са рез лепите деломите, а? А я, си мислял, с коли съм гор придеял? Не, не, возил и гор. Та ли писък из оперен? Шудър е за оперен, я. Шудър, yeah. Тотко падеш. А си представяте, къй мокру, не? Грозен, нече не при мен. Ти шо ли грозен? Нече не при мен, не. То само подъртваш. Може би привиден като лич. Липи край, сега съм първи, че те край. Не, я съм же бил сам то долина, че не съм се. Я съм дорочен, друга долина, съм смодал за Алпе Туренскост, не? Преместно да сме били горе на музею. Ага. Па Болцано, па те за 9, то са. Мерано, Болцано, Трентино. Липи край са. Сам то е... Та водич е файн. Он е бивши планинц, не? Притнър. Из Радовлице. Сега не е, взе, къде осмо ни заходят, съм опазал. Кай?
Mas, a se postaral, se mu kaj dosti ne bi, kaj je. Zakaj mu ni zapadati? Nek, leta, ne? Ne, vodič mora pa zmeri ta zadan iti. A tako? Ta zadan pa s peš. Peš pa ta zadan. Ja. Ker mi hodimo s upokojenci. A hote tudi, imate planinske zadje? Se sem jaz tudi upokojenc, ampak ja, ja, invalidsko, seveda. Ja, ja, uči se zgubil. Pa nas je tako, da sta dva, eden v spredu in za ta zadan. A tako? Za ta zadan pa zmeri v zadje. Kakšne zlete pa kaj imate to? Planinske? Planinske, po ovnih pohodih. A res? Sam po naših? Hribih? Tudi en, ja, enkrat pa so... Aha. No, pa je enkrat, pa smo šli. Ja, sem bila, ja, ti bila večkrat, jaz zdaj nisem dve leti skoraj nič bila, kako je varjam, zdaj se posvarjam. Jaz sem zdaj dve leti več ne hodila, ne, pa... Ja, vse te... Vi ste pa veliko prihodili. Ma, na Bavške, Bavške, Gintovec, to je zdaj štivolce, ne, pa... Veste, koja kolena bolijo, starejši človek ima problem s koleni, jaz moram. Moja, meni ne vem problem, ja, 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 ja. Veste, koja, brez elastičnih, jaz brez elastičnih teh povojev ne hodim, mislim tist, ne, kad daš čez kolena gor. Brez tistega ne grem nikamar, tudi na šmano gor več ne hodim. Ker me je pomlad me kolen tako, ja, bolo, grozen. Da nisem mogla, pretrat nisem mogla pokrikati. Ja. Seveda. A ne pa se upravo tiste vaje, jaz me nekaj ste sploh ne morem, kako ne izbiram. A ja? Ja, ja, seveda, zato, ker na pumpa te vam rastene. In vam dejansko ne boli, ker dejansko samo pri ki ni... Ne, trenja. Ja, trenja, tako, no, tako, ja, točno tako. Ej, tako, pa baš je. Zoni čudan, da. Trava je pa za noč. Prijem, kaj ne nabere za eno kravo. Tako še ni bo pokušen, viš, kako bo šlo. To je bo mejho, ja. Čisto noč je bo. Ej, tamo, kolej, kakšna šlo trava, no. Se te vprašanje, če to drugo, to tle je po moje še prva, še to prva tle. To je prva, pa je zelo slaba. To nekaj je to prva. Tisto da, ja. Otrava pa ravno izvoj. Kravo, velik mora pogustiti, da kravo prije. Da se do kravo, ja. Pa še, to je terminalo. Oh, to se da je. Ja, ampak pa se je ubiljeno. Zato je. Pogosto. Moram imeti tam lik po enota, ne? Je sicer, če ga pa od spodi iz domine prpile, se ni problem. Se pa flike tudi kupčki, ja, takole, ne? Lepo se, ja. Ampak je na kodu, ne? Zdaj, ko je kurva, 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 zdaj, ko je kurva,